desno je na 200. Desno 1. Levo 1.50. Desno 1, levo 1.50. Desno 1, levo 2, dolgi 50. Desno 1, levo 2, dolgi 50. Desno 3, dolgi. Se odpre 100. Desno 3, dolgi. Se odpre 100. Desno 2, 20. Desno 2, 20. Levo 3, dolgi v desno 1. Levo 3, dolgi v desno 1. V desno 1. Levo 1. Desno 2, 50. Desno 2, 50. Levo 2, v desno 2. Levo 2, v desno 2. Desno 2, levo 1.50, levo 1.50, desno 1, levo 5.150, desno 1, levo 5.150, levo 5.150, na konc gor, desno 1, levo 1, desno 1, levo 1, desno 2, dolgi. Desno 2, dolgi. Levo 1.50. Desno 1, dolgi. Desno 1, dolgi. Levo 1, pa čez cilj. Levo 1, čez cilj. Levo 1, čez cilj. Dobro, je tam, imamo že časovno kontrolo.